Lepo pozdravljeni vsi, ki ste danes z nami. Vesela sem, da vas pozdravljam že na petem posvetu Odprti mikrofon in seveda vas tudi danes vabim k aktivnemu sodelovanju. Gostom današnjega posveta boste lahko postavljali vprašanja, vabljeni pa tudi k oddaji kakšnega komentarja ali mnenja. Na zadnjem posvetu smo se pogovarjali o ohranitvi življenjskega sloga, kot ga je imela oseba z multiplo sklerozo, do obolevnosti, saj prav to, spoštovane udeleženke in udeleženci posveta, navajate kot eno najpomembnejših stvari pri soočanju z boleznijo multipla skleroza. Pomemben moment, v resnici eden najpomembnejših pri obvladovanju bolezni, pa je ustrezno zdravljenje. Oziroma, če stopimo korak nazaj, govorimo o odločitvi glede zdravljenja, torej se bom zdravil, se ne bom zdravil, katera terapija je zame najbolj ustrezna in seveda kako naj se sploh odločim in kako naj to vem. Danes bomo pogledali, kaj o tem meni nevrološka stroka in kakšna so njena priporočila. Lepo pozdravljam današnje goste. To so asistent dr. Gregor Brecelj Jakob, doktor medicine, specialist nevrolog iz nevrološke klinike UKC Ljubljana. Pozdravljeni. Prav tako iz nevrološke klinike UKC Ljubljana prihaja diplomirana medicinska sestra Urška Potočnik. Lep pozdrav. In z nami je tudi Lucija Čekada Buček, oseba za multiplo sklerozo, ki bo danes z nami podelila svoje izkušnje. Dobar dan. Spoštovane udeleženke in udeleženci posveta, še enkrat vas vljudno vabim k aktivnemu spremljanju pogovora. Mojim sogovornikom lahko zastavite vprašanje, komentar ali, kot že rečeno, podelite z nami svoje misli glede zdravljenja. Če se vas je bilo strah ali vas je še vedno, kakšno vprašanja so se vam porajala ali se vam porajajo še vedno in kako se z njimi spoprijemata. Mogoče pa pravzaprav nič od tega. Podelite vaše mnenje z nami. V pogovor se lahko vključite tako, da kliknete na ikono Q&A oziroma vprašanje in odgovor in zastavite vprašanje ali napišete komentar. Ikona se nahaja spodaj na sredini vašega ekrana. Vprašanje bo vidno samo administratorju in današnjim govorcem. Na vprašanja, vezana na določeno terapijo oziroma zdravilo, v skladu z zakonom o oglaševanju zdravil ne moremo javno odgovarjati. Zato vas lepo prosim, če boste postavili vprašanje iz takšnega naslova, pustite svoj kontakt in vas bo zdravnik naknadno kontaktiral zasebno. Ob koncu tega uvodnega dela vas še obveščam, da se pogovor snema in bo pozneje na spletnih mestih dostopen za ponovni ogled. Posvet se prenaša tudi preko platforme STA, s čimer smo omogočili dostop do posveta čim širšemu krogu ljudi. Za podporo današnjemu dogodku se lepo zahvaljujem družbi Novartis, za obveščanje o dogodku pa Združenju multiple skleroze Slovenije, Društvu spoznajmo multiplo sklerozo, STA-ju in vam, spoštovani bolniki in bolnice, ki ste podelili informacijo na spletnih omrežjih. Pa začnimo. Naslov današnjega posveta Najhujša oblika MS je nezdravljena MS smo zastavili pogumno, lahko rečem celo nekoliko drzno, pa vendar smo nekako v tem kontekstu, oziroma ste slišali na kongresu multiple skleroze v Amsterdamu, kjer so pravzaprav to omenjali številni strokovnjaki in bi vas dr. Brecelj prosila, da malo pokomentirate. Ja, hvala za to vprašanje. Mi se v bistvu učimo o multipli sklerozi skozi ves čas, še posebej v zadnjih 30 letih, ko so na voljo različna zdravila za zdravljenje multiple skleroze. Tako smo v 90-ih letih spoznali, da so bolniki, če so zdravljeni, dolgoročno manj prizadeti kot tisti, ki niso zdravljeni in da če to zdravljenje odložimo za 2 leti, koliko navadno trajajo klinične raziskave, tisti bolniki, ki so bili v raziskavi zdravljeni s placebom, nikoli ne nadomestijo tiste razlike, ki jo pridobijo bolniki, ki so v času raziskave bili zdravljeni. Tako da je dejstvo, da je potrebno bolezen zdraviti zgodaj, hkrati pa sedaj z razvojem novih zdravil, vedno bolj učinkovitih zdravil, ko nam ta velika množica zdravil, ki jih imamo na voljo za zdravljenje, omogoča tudi primerjave med posameznimi zdravili, vedno bolj ugotavljamo, da je pomembno tudi
zgodaj zdraviti z visoko učinkovitimi zdravili, torej ne pustiti bolezni, da gre svojo pot, da se dogaja neka vnetna aktivnost zadaj, a ne, in da v bistvu s tem dolgoročno najbolj učinkovito preprečujemo napredovanje prizadetosti in invalidnost pri osebah z multiplo sklerozo. Če sem prav zasledila v literaturi, se uporablja tudi izraz obrnjena piramida. To je nekaj zvezi s tem, a ne? Nam lahko malo razložite, lepo prosim? Ja, v bistvu gre za to, da se ravno zaradi vsega tega, kar sem povedal, pristop k zdravljenju v zadnjih letih precej spreminja. Mi smo včasih zdravili tako imenovano stopensko, bolnike smo sprva zdravili z zelo preizkušenimi zdravili, a ne, ki so imeli tudi zelo ugoden varnostni profil, bila so pa ta zdravila zmerno učinkovita. Sedaj imamo na voljo tudi zelo učinkovita zdravila, a ne, ki smo jih včasih nekako varovali za tiste bolnike, ki niso bili ustrezno zdravljeni za zdravili, ki so nekoliko manj učinkovita. Zaradi vseh teh podatkov, ki ste mi jih že omenil, tudi iz realnega življenja, vemo, da je potrebno bolnike zdraviti z visoko učinkovitimi zdravili, in to je ravno ta obrnjena piramida, torej da pri veliko bolnikih zdaj začnemo zdraviti v osnovi že z visoko učinkovitimi zdravili in ne čakamo, da bolniki na nekih manj učinkovitih zdravilih razvijajo neke simptome bolezni in potem preidemo na zdravljenje. Ok, hvala lepa. Nam lahko mogoče malo postrežete statističnimi podatki, zdravljeni, nezdravljeni v Sloveniji? So tudi bolniki, ki mogoče ni treba, da so zdravljeni? Kako je s tem? Torej, v splošnem, jaz mislim, da smo lahko glede stanja zdravljenih bolnikov in na splošno dostopnosti zdravil v Sloveniji precej zadovoljni. Morda za ilustracijo, v letu 2000 smo imeli približno 400 bolnikov zdravljenih z zdravili, ki spreminjajo potek bolezni. Danes je takšnih bolnikov približno 1800-1900. Torej ta krivulja kar konstantno raste, ob tem, da je v Sloveniji nekje med 3000 pa 3000 oseb z multiplo sklerozo, kar pomeni, da je zdravljenih več kot polovica bolnikov, kar je pa tudi podatek, ki je primerljiv z praktično vsemi razvitimi državami. Je pa tukaj potrebno povedati, da je v teh nekih 60-ih pa morda malo več odstotkih, ki so zdravljeni, vključeni vsi bolniki, torej tudi tisti, za katere medicinska stroka misli, da jim zdravljenje ne bi koristilo. To so pa predvsem bolniki, ki so z multiplo sklerozo zboleli dolgo časa nazaj, ki dolgo časa niso bili zdravljeni, so že razvili določeno stopnjo nevrološke prizadetosti, in za te bolnike žal danes še nimamo učinkovitih zdravil, s katerimi bi v bistvu ta, če gremo malčke tudi v samo bolezen, sekundarno progresivni potek bolezni, zavirali. Ne? Mogoče pripisujete tudi, ne vem, bi rekla, mogoče vse večjim ali pa večji, boljši dostopnosti do informacij, mogoče tudi dobro sodelovanje med zdravstvenimi timi in bolniki, da se ta ozaveščenost, to znanje to dvigalo v tem času. Jaz mislim, da je to zelo pomembno, ja, zaradi tega, ker je pomembno, da bolniki vedo, da določene možnosti zdravljenja obstajajo, da določeni simptomi lahko pomenijo multiplo sklerozo in da potem tudi pravočasno pridejo do nas. Hvala lepa. Vidim, da se tudi tale Q&A skrinica kar lepo polni z vprašanji naših udeležencev in udeleženk. In gospa Kaja sprašuje, kako je živeti z MS? Naprej še, se da MS zdraviti samo in izključno naravno? Sam trenutek, aha, pa lepa že naprej. Torej, mogoče na ta dva vprašanja, dr. Brecelj, če lahko odgovorite. Jaz mislim, da imamo tukaj bolj primerno osebo, da nam pove, kako je živeti z multiplo sklerozo. Kar pa se tiče zdravljenja samo z naravnimi metodami, jaz bi bil do te trditve zadržan. Mislim, da nihče od nas nima večjih zadržkov, če si ljudje pomagajo tudi z naravnimi pripravki, dokler to ne povzroča nekih neželenih učinkov ali pa, ne vem, jih finančno preveč izčrpuje. Ampak v resnici imamo prepričljive dokaze za to, da neka substanca vpliva na potek bolezni in dolgoročno zmanjšuje napredovanje prizadetosti pri bolnikih samo za zdravila, ki jih uradna medicina trenutno uporablja, žal za druge metode
teh dokazov nimamo. Okay, hvala lepa. In ja, res je z nami Lucija, ki ima multiplo sklerozo od leta 2015, a ne? Se pravi 8 let. In vas bom pa jaz vprašala v imenu naše poslušalke, kako je živeti z MS-om. Vas je doletela oziroma nekako ste dočakali povsem nepričakovano, a ne? Ja, multipla skleroza me je ujela popolnoma ob nepravem času, popolnoma nepripravljeno. Služba, takrat sva imela z možem doma enega mehnega otroka, pogovarjala sva se v naslednjem, ker naenkrat je pa prišla diagnoza, a ne? In takrat sem jaz v bistvu doživela dva, rečem temu, velika pretresa. Prvi je bil sama diagnoza, ki sem jo mogla nekako umestiti v svoje življenje. Drugi pretres je pa bil, kako naprej, katero zdravljenje oziroma katero terapijo zbrati, ne. Mene nevrologinja predstavlja možnosti, katere imam, ampak na koncu sem se mogla seveda pač odločiti sama, ne. Jaz sem šla tudi seveda po informacije na splet. Tam je ogromno enih svetovalcev, tako strokovnih kot, ne vem, nestrokovnih. In glede na to, da sem imela takrat v glavi ogromno zmedo, pač sem bila seveda tudi zelo še čustvena, je bilo meni zelo težko v bistvu biti kritičen do vseh tistih informacij na internetu, a ne. In seveda, tudi jaz sem si takrat želela, kot si verjetno vsak, ki zboli za neko tako boleznjo, a ne, da bi našla ali neko zdravilo, ali pa vsaj neki, da bi jaz lahko čim del časa normalno živela oziroma obvladovala bolezen, a ne. In jaz sem zelo hvaležna, da je takrat nevrologinja videla to mojo veliko stisko in mi je predlagala pogovor pri klinični psihologinji. Jaz sem potem jo tudi večkrat obiskala in z njeno pomočjo sem si v glavi sestavila pač nek mozaik in sem se potem na koncu pač odločila za terapijo. Takrat je bila to pač neka nova biološka zdravila. Slišala sem, kar ste rekli, da ste bili zelo močno čustveno vpeti v ta čas, ne, ko dobiš diagnozo, zagotovo je to tako. Sprejemanje informacij, ne, in znanje pa vseeno poteka na nekem racionalnem nivoju. Se pravi, verjetno je tudi tlele potrebno nekako čustva in racijo usklajevati. Lahko tukaj pokomentirate, kako ste se s tem spoprijeli. Ja, jaz sem se v resnici, mislim, jaz same diagnoze nikoli jo nisem zanikala, jaz sem jo pač takoj sprejela, ampak s temi čustvi sem se pa na začetku slabo spoprijemala in tako kot sem že prej rekla, jaz sem bila zelo hvaležna in sem še danes, da sem bila takrat deležna pomoči tudi klinične psihologinje, s katero sva potem to popredalčkali, umirile moje čustva in potem je zadeva stekla in jaz danes živim zelo kvalitetno življenje, za kar sem zelo hvaležna. Naj povemo, da ste potem kljub vsemu dobili še enega otroka, a ne? Ja, ja, in je bilo na srečo vse v redu in tako, da živimo lepo družinsko življenje. Fino. Vprašala bi vas medicinska sestra Potočnik. Lucija je zelo lepo izpostavila, ne, pomen te suportivne vloge tudi drugih členov v nekem medicinskem timu, a ne. Omenila je kliničnega psihologa. Je bil to privilegij takrat ali je to nekaj samoumevnega? Zaznate zdravstveni strokovni delavci, kdaj bolnik mogoče potrebuje še neko dodatno podporo, mogoče v tem psihološkem smislu? Ravno to me res zanima, ali začutite ta trenutek, da ne gre mimo? Mogoče to bolj zaznajo zdravniki, a ne, koji se v bistvu srečujejo z bolnikom v začetnih fazah, a ne. Mi jih bolj spremljamo v trenutkih, ko gre za diagnostiko, lumbalna punkcija, potem odvzemi krvi, takrat nudiš podporo, ampak še nimaš nobenega potrditve, a ne. Takrat si tam, si empatičen, jim stojiš ob strani, a ne. Potem, ko pa sama diagnoza pride, a ne, in sama misel na zdravljenje in te skrbi,
Pa se doskrat, a ne, takrat začnemo srečevati, a ne, gre za okviru uvajanja, a ne, ampak še vse en, tukaj se mačkem tudi pričakuje, da tako nalogo tudi ima diplomirana medicinska sestra, a ne, načeloma pa se potem tekom časa obisko zdravnika, tudi zdravnik prepozna mogoče bolj v večji merjeno, da je pa potrebna psihološka podpora. Tako govorimo o timu, a ne o timskem tako pristopu. Ja, in tudi komunikacija med nami, ko nekaj zaznamo in začnemo razmišljati, kaj bi se tu dalo narediti, a ne, in pridemo do enega skupnega odgovora. Kolikor mi je znano, se bolniki včasih celo bolj odprejo medicinski sestri, mogoče v kakšnih svojih čustvenih stiskah celo lažje, mogoče z vami spregovorijo. Kakšna je vaša izkušnja? Jaz sem zelo hvaležna, no. Sem bolj nova na tem področju in me v bistvu to veliko pomeni. Ko pridejo kar eni vprašanja, na začetku mečkan si previden, nesiguren, kam to pelje, potem pa vidiš, da je v bistvu mogoče samo en dvom, eno vprašanje, ki se jim poraja doma, tam ne dobijo odgovora na spletu, so različni odgovori, ki mogoče dvom še poglobijo, a ne. In potem pogovor steče, ne, in sem zelo vesela, da imam dovolj časa, da se pogovorimo o samozdravljanju in ja, veliko v bistvu lahko mi prispevamo, no, v tej individualni komunikaciji in se mi zdi, da lahko tudi veliko naredimo, no. Sem tudi po študijah veliko prebrala glede tega in tudi sama vidim, da jim veliko pomeni, če si jim na voljo, če imajo moj kontakt in zdaj, ko ga imajo, no, vidim, da to zelo ocenijo, no. In tudi študije so to pokazale, da je to največji tist plus, ki ga imajo, ko so v kakšni stiski, da lahko nekoga kontaktirajo. Tudi v korona času, kolikor vem, so bili telefoni na voljo bolnikom, da so lahko poklicali, se posvetovali, ne. Kolikor se je pač dalo, ampak kolikor vem, ste bili kar dostopni, ne. Ja, smo se trudili, ne. Mi smo Urško dobili ravno tukaj nekaj malo po tem obdobju, vmes je bila ena majčkana praznina in takrat so bili bolniki nekoliko bolj prepuščeni sami sebi in jaz mislim, da tudi je kakšna stiska na račun tega prišla. Jaz bi vseeno zelo poudaril, no, ta timski pristop. Medicinske sestre velikokrat pridejo do nas z nekimi pobudami dodatnimi, a ne, kaj pa če bi mogoče še pri tem to, a ne, pa mi tega recimo ne zvemo v ambulantah in to je ena dodana vrednost. Kar se pa psihologov tiče, pa drugih profilov, pa še morda nekoliko bolj zaradi tega, ker jih je bistveno premalo oziroma je dostopnost do njih bistveno premajhna, glede na to, kakšne potrebe bi bolniki imeli. V resnici bi bilo dobro, da bi praktično skoraj vsak bolnik lahko prišel ob diagnozi do psihologa, ne, vsaj na nek kratek pogovor, na neko oceno, ampak žal to te organizacije na ta način, v tej količini psihologov, ki jih imamo na voljo, ni mogoče. Dobro, se pravi, ste čisto zares imeli privilegije. Pogledala bom tlele malo, ker mislim, da se nam kar nekaj vprašanj že pojavilo v tem času. In sicer, pravi bolnica takole, imam primarno progresivno MS brez lezij na možganih, samo v vratnih vretencih. Do danes nisem zdravljena, imela pa sem več zagonov. Zanima me, ali bi bilo pametno, da bi se zdravila. Ja, pri primarno progresivni multipli sklerozi je, kar se tiče zdravljenja, stvar morda nekoliko drugačna kot pri recidivno-retentni multipli sklerozi, ki jo ima večina bolnikov v postavitvi diagnoze in za katero imamo vsa ta zdravila, v katerih večino časa govorimo in poudarjamo pomen, ravno zato, ker je to najpogostejša oblika. Primarno progresivna multipla skleroza ima manjšina bolnikov ob začetku bolezni. Gre pa za eno obliko, kjer simptomi počasi napredujejo. Za to obliko imamo na voljo eno zdravilo, ki se je pokazalo pa učinkovito samo v določenih primerih. Jaz morda ne bi na podlagi takole kratke debate dajal neke končne sodbe, ali pri bolnici je smiselno to zdravljenje ali ne. Sama je dobro poudarila, ne, da so lezije na magnetni resonanci nekaj, kar nas v bistvu usmerja tudi pri teh odločitvah za zdravljenje. Morda še odgovor na vprašanje, zakaj ne bi zdravili kar vseh bolnikov s primarno progresivno multiplo sklerozo. Ravno zato, ne, ker vsako zdravilo ima neke negativne
učinke, kljub vsemu, ne, in mi vedno tehtamo med pričakovanjami, koristmi na eni strani in tveganji na drugi strani, in tukaj se po kliničnih raziskavah ni pokazalo, da bi v določenih primerih, verjetno je tak primer tudi primer uspe, ne, koristi pretehtale nad tveganji, ki jih zdravilo pač seveda vedno nosi sabo, ko bolnike zdravimo. Mislim, da ima gospa še eno vprašanje potem naprej. Pravi ravno to, da ima nevrologa na drugem koncu Slovenije in da bi včasih bilo zelo fajn, če bi se jih dalo kontaktirati elektronsko. Se pravi, da mogoče kar svetoval naj izkoristi neko pot do zdravnika, ne? Ja, tukaj težko kaj več rečem, kar se organizacije tiče v drugih centrih. Je pa res, da smo mi tudi malo na nek način privilegirani, ker pač smo v nekem malo večjem centru, vsaj ne tukaj kakšna stvar več na voljo, kot morda v kakšni manjši bolnišnici, ker so stiske kadrovske še toliko večje, no, kot pod nas. Ok, poglejmo naprej. Ena bolnica pravi, da ima MS že skoraj 28 let in da ni zdravljena, da pa je na visoki dozah vitamina D. Pravzaprav je to bolj kot ne komentar, samo bil, ni nekega vprašanja. Ne vem, bi mogoče kaj pokomentirali. Mogoče par besed, ja. Zdaj, mi imamo nekaj bolnikov, ki se zdravijo z visokimi odmerki vitamina D. To so res visoki odmerki, ki nosijo sabo tudi neka tveganja, zato jih spodbujamo, če se že za to odločijo, da sledijo tudi s tem ostalim protokolom spremljanja krvi in ostalih stvari, ki so ob tem potrebni. Vitamin D je del patogeneze multiple skleroze oziroma vzroka za pojav multiple skleroze, ni edini in tudi ni tako enostavno, da bi kar razmišljali o tem, da če bomo vitamin D nadomeščali, da bomo multiplo sklerozo pozdravili. Bile so tudi delane raziskave, tako kot za ostala zdravila, ali vitamin D spreminja potek bolezni oziroma preprečuje napredovanje prizadetosti dolgoročno, no, in teh podatkov, te študije so bile v tem smislu negativne, tako da jaz težko svetujem, bi pa poudaril, da če se že bolniki odločajo, zato je treba biti pozorno tudi na vse varnostne stvari, ki zraven sodijo. Ok, hvala lepa. Sam trenutek. Pravi gospa, da ima primarno progresivno MS in da tudi pozna gospo, ki ima isto diagnozo, se počuti fizično dobro in je bolezen skoraj ne napreduje. Omenjajo se tukaj tudi zdravila, ki jih jaz zdaj pač ne morem. Torej vprašanje pa je, ali lahko tudi jaz jemljem enaka zdravila kot ona? Tukaj je odgovor zelo podoben kot na prejšnje vprašanje, torej zelo je odvisno od same bolezni, določenih značilnosti na magnetni resonanci, kliničnih značilnosti. Mislim, da vsi zdravniki v Sloveniji, ki vodijo bolnike z multiplo sklerozo, so glede tega dosto zaveščeni, da lahko te odločitve dosto verjetno sprejemajo. In lepo vas pozdravlja tudi en vaš pacient. Hvala lepa. No, lepo, zelo prijazno. Torej, če nadaljujem, dr. Brecla, z vami bi nadaljevala. Seveda smo se na ta posvet nekoliko pripravili, a ne? In pri tej pripravi ste me poučili, da danes zdravil za multiplo sklerozo oziroma bom rekla terapij ne več opredeljujemo toliko na stare in nove, ampak se bolj pogovarjamo o terapijah, ki so ustrezne, primerne, priporočene glede na življenjski slog posameznika. Nam lahko malo to terminologijo razložite, kaj to pomeni? Ja, zgodovinsko smo ravno za tistega stopenjskega zdravljenja, ne govorili o zdravilih prvega reda, drugega reda. To do neke mere še vedno obstaja, predvsem zaradi omejitev strani plačnika. V ostalem pa te delitve se zelo brišejo. Ne? Mi v bistvu zdaj na zdravila gledamo skozi oči učinkovitosti in na drugi strani varnosti in pa načina jemanja in pa želja bolnikov. Tako da se v bistvu, kar se tiče izbire zdravila pri posameznem bolniku, primarno odločamo na podlagi značilnosti same multiple skleroze. Multiple skleroza je heterogena bolezen, pri vsakem bolniku je drugačna. Imamo tudi eno vrsto dejavnikov, ki jih lahko določimo pri bolniku iz magnetno-rezonančnega slikanja, iz kliničnih značilnosti, še kakšnih drugih pridruženih bolezni, starosti, ki nam povedo,
kakšna je približno verjetnost, da je bolezen relativno benignega poteka ali pa zelo agresivnega poteka. Tako da v bistvu primarno izbiramo zdravila na podlagi profila same bolezni in samega bolnika. Temu sledi seveda tudi odločitev glede stranskih učinkov. Nekatera zdravila imajo neke kontraindikacije, ki jih tudi moramo upoštevati, če so ta stanja prisotna pri bolnikih. Potem pa so tukaj naprej še potem seveda želje po načrtovanju družine. Nekatera zdravila lahko uporabljamo med nosečnostjo, druga ne smemo. Tako da je veliko dejavnikov, na koncu pa seveda, ko pridemo do določka, ko vse to naredimo, pa nam morda ostane dva, tri zdravila, ki so pač primerna za tega bolnika, je seveda na vrsti tudi sam bolnik, da pove, kaj mu bolj ustreza. Namreč aplikacije zdravil so zelo različne, od enkrat mesečno v injekcijah, enkrat mesečno v infuzijah v našem centru, enkrat na 6 mesecev v obliki tabletk, dvakrat na leto. Veliko je teh možnosti in majčkaj tudi upoštevamo potem stil življenja, način, kako ljudje živijo in kaj si sami želijo. In zmožnosti tudi, ne? Seveda. Ja. Sestra Potočnik, tudi midve sva se pogovarjali, a ne, kot pripravo na ta posvet in ste omenili, kar mi je bilo res zelo zanimivo, čeprav je, bi rekla, tako vsakodnevno, da niti ne pomislim, ampak je pa res, da so ljudje včasih živeli, bom rekla, bolj relacija dom-služba, ne, zdaj le pa živimo predvsej bolj aktivno, seveda se rekreiramo, hodimo na kulturne prireditve, na koncerte, nekako je postalo vse bolj tudi dostopno in za vse to potrebujemo čas in energijo. In omenili ste, ne, da mnogi ljudje včasih mogoče česa ne zmorejo, pa bi želeli, ker jih omejuje bolezen. Kakšne so vaše izkušnje v pogovori z bolniki, koliko jih pravzaprav bolezen omejuje ali ne omejuje v življenju? Potem bomo pa enako še Lucijo vprašali. Je mogoče zdaj, če govorimo o zdravljenju, nezdravljenju, a ne, tudi, a ne, kakor smo rekli, a ne, če se zdravimo, se samo potek oziroma prognoza mečken lahko zavira s tem, a ne, tudi v bistvu lahko imamo boljšo kvaliteto življenja, a ne. In kot so govorile, a ne, je res, včasih smo bili bolj omejeni na nek dom, a ne, okolje v tistem, kjer se gibamo in tam smo imeli tudi najbližje, a ne. Zdaj, ko gledamo čez celo Slovenijo, ne, imamo prijatelja v enem mestu, sodelavca tam, a ne, svojega družinskega člana v drugi vasi, a ne, je več pričakovan, teži, več se moramo potruditi, a ne, da se vidimo, da počnemo stvari. Je pa res, a ne, da nam svet to tudi ponuja, a ne, ker včasih tudi nismo imeli dostopa do tega, da smo spoznali, kako je, če greš potovati, a ne, kaj pričakovati, a ne. In zdaj ogromno je možnosti, a ne, in če mogoče so težave prisotne, a ne, in se slabšajo oziroma so napredovale, a ne, nas to lahko kar dosti omejuje, če vemo, kaj bi lahko imeli, pa nimamo, a ne. Po drugi strani pa je še vse en to, kar zdaj imamo, ugodnost, a ne, da imamo veliko možnosti, da lahko raziskujemo svet, a ne, ampak kakor rečemo, ko se nam nekaj ponudi, a ne, še lahko bi kar več in več, a ne. Zato se mi zdi kar pomembno, no, kar tudi opažamo, da ta utrujenost, ko se kar pogosto pojavlja, a ne, pa še kakšen drug simptom, ki je lahko čisto povezan s tem, a ne, je stvar samega bolnika, a ne. Da mu res predamo to misel, da naj posluša samega sebe, a ne. Svet je odprt za vse, a ne. In lahko počnemo, kar želimo, ampak se moramo zavedati, a ne, da moramo poslušati svoje telo, a ne. Da si pomagamo, da ko začutimo neko potrebo po počitku, da se spočijemo. Sicer pa je, a ne, preteklost imela nekaj, a ne, ampak če razmišljam v neki napredujoči obliki multiple skleroze, pa je mogoče ta sodobni čas lahko kar dosti obremenjujoč, ker vemo, kaj bi lahko imeli, pa ne moremo imeti, a ne. Če pa se pomislimo za zdravljenje in začnemo to v zgodnih fazah, kakor je povedal dr. Brecen, pa lahko te vse stvari res izživimo, a ne, kvaliteto življenja si lahko dovolj izboljšamo, tudi, a ne, gospa je povedala. Tako da, ja, vsaka stvar ima prednost pa slabost, a ne. Pričakovanja so zdaj večja, včasih pa si mogoče bil zadovoljen s tem, kar si imel, ker
več možnosti ni bilo. Ja, ja, si bil nekako bolj umirjena bila mogoče. Ne? Ja, ja. In mogoče takšna oblika neprodajoča ne, je bila lažje prenosljiva v preteklosti. Ne? Ja. Všeč mi je bilo, ko ste rekli, moramo poslušati sami sebe, bom rekla kar vsi, a ne, bolniki, ki pa seveda z multiplo sklerozo čutijo to utrudljivost, a ne, mogoče še malo večkrat. Sem se spomnila na zgodbo vas, Lucije, mi vas namreč vašo zgodbo predstavljamo tudi na spletni strani Moje MS skozi fotoobjektiv, a ne. Zelo lepo ste tam nastopili in ste rekli, po diagnozi sem v življenju opustila oziroma sem se otresla balasta. Moram reči, ste mi takrat, jaz sem to zgodbo delala takrat z vami, ste mi dali kar malo misliti, kako mora pravzaprav mogoče rešiti neka bolezen pride, da nam to uspe. Pa vas bom kar prosila za komentar, kako ste se odločili racionalno pravzaprav, da boste v življenju opustili balast? To je sigurno pač en proces, ne, ker ko ti zboliš, sem jaz vseb začutila, da pač, da sem eno staro življenje na nek način pustila za sabo in da zdaj bo moje življenje bolj na nek način drugačno, a ne. In sem si želela in zaradi sebe, in zaradi moža, in zaradi otrok, sem si želela in si še vedno želim, da bi jaz živela čim bolj kvalitetno, polno, zaenkrat jaz praktično živim čisto normalno. In sem se odločila zavestno, da pač, da se ne bom več ukvarjala s stvarmi, na katere nimam vpliva, in da se bom posvetila stvarem, ki me veselijo in ki me napolnjujejo z energijo. In sigurno si jaz te diagnoze še enkrat ne bi izbrala sama, nikoli, ampak za ta vpogled, uvid sem pa hvaležna. In tako da pač s časoma je to prišlo in zdaj tako živim in upam, da bo čim del to tako trajalo. No, mislim, da vam gre zelo dobro in je to načelo otresti se balasta dobrodošlo za vse nas. Drugače pa ja, tudi to, kar je sestra Potočnik omenila, a ne, živimo zelo aktivno in za vas to definitivno velja. Vi imate, bom rekla, živahno družino, najstnico, a ne, in še malo mlajšo hčerko, tako da verjamem, da je v energijskem smislu to zdaj le kar izziv. Poleg tega redno hodite v službo in jaz vas poznam, že sodelujeva odprej in vem, da ste v lanskem letu osvojili nekaj zelo resnih vrhov, 1500 nadmorskih metrov višine in še kaj več. In tudi vem, da ste lani sodelovali na teniškem turnirju. Tenis je vaša ljubezen še iz otroštva in je niste, oziroma ga niste opustili in ga tudi ne nameravate, je tako? Je tako. Povejte nam malo, kako je to, kako usklajujete vse te obveznosti, vas izpolnjuje, ali začutite mogoče, da je kakšen dan pa ne morete v hribe in se temu zlahka odpoveste, kako usklajujete, bom rekla, družinsko, vaše športno življenje z vašim življenjem za MS? Sigurno, da je ena stvar tudi, ki sem se jo naučila pri MS-u, je to, da če rečeš ne, da s tem ni v resnici nič narobe, a ne? Da ni narobe, če rečem sama sepne, je dovolj, ne zmorem, sem utrujena in ni nič narobe, če rečem ali v službi, ali v družini, ali prijateljom, ne, to pa mi je pa preveče. Tako da jaz se trudim, da sigurno, da poslušam svoje telo, jaz sem še vedno zelo, probam biti aktivna, tudi, ne vem, čim več v hribe in pa tenis, pa vse tako. Če pa začutim, da je pa tist dan bilo res dovolj, pa rečem ne in upam, sedaj mi uspe, da nima več slabe vesti, da v resnici s tem ni nič narobe. Pač danes ne morem, bom pa mogoče jutri in tako da pač moram to energijo, tako kot je že sestra Potočnik prej mogoče omenila, pač energijo imam na razpolago. Mogoče malo manj kot prej in jo moram pametno porabiti in zaenkrat mislim, da mi to v redu uspeva. In svet se vrti naprej, ne? Tako. hipotetično vprašanje, nehvaležno, kaj bi bilo, če bi bilo ali če ne bi bilo.
Mislite, da bi lahko bili toliko aktivni, tudi če ne bi se odločili za zdravljenje v nekem trenutku? Ja, tukaj se strinjam, da to vprašanje je na nek način nehvaležno oziroma težko. Glede na to, da pred uvedbo terapije je bil izvid magnetne resonance glave in hrbtenjače pri meni slab oziroma se je videl, da je bolezen precej aktivna. Zdaj so izvidi v redu in glede na to, da jaz v bistvu živim še zelo polno življenje, sem jaz pač vesela, da sem se odločila za terapijo. Ok, hvala lepa. Pa poglejmo, kaj spet naše okno za vprašanja pravi. Če sem malo pri recidivno, remitentni MS, dr. Brecelj pravi, da bi zdravil kljub temu, da ni lezi na glavi, samo zagoni. In je potem vprašaj zraven, tako da verjetno želi naša udeleženka seminarja malo komentarja na to. Ja, v bistvu je odvisno od situacije. Če bolnik danes boli z multiplo sklerozo in mi postavimo diagnozo recidivno remitentne multiple skleroze, nekako skoraj po definiciji mora imeti spremembe na magnetni resonanci. Hkrati pa mora imeti tudi eno poslabšanje nevrološke simptomatike, ki pravimo zagoni bolezni. Ne? In pri teh bolnikih ni prav nobenega vprašanja, ali takšne bolnike zdraviti ali ne zdraviti. Vse bolnike z multiplo sklerozo, ki zbolijo z recidivno remitentno obliko, je smiselno in potrebno zdraviti. Mogoče, če se navežem še na to, kar ste prej govorili. A ne? Mi smo v 90-ih letih imeli prva zdravila za zdravljenje multiple skleroze. Ta zdravila so bila zmerno oziroma blago učinkovita napram tem zdravilom, ki jih imamo vsa zdaj na voljo. Statistike kažejo, da če je v študijah naravnega poteka multiple skleroze, torej če mi nič ne zdravimo, po 15 letih 50% bolnikov potrebovali oboje stransko oporo pri hoji, torej bergle, a ne? Je samo s tistimi zdravili, ki so bila res blago učinkovita, takšnih bolnikov bilo samo še 12%. Torej zdaj imamo pa novejša zdravila, bolj usmerjena zdravila, učinkovitejša zdravila, tako da bo ta odstotek še bistveno nižji. Je seveda majčkeno težko te ocene trenutno delati, ker niso že 15 let, 20 let na trgu. Ja. Ampak torej vsi podatki so nedvoumni glede tega, da mi z zdravljenjem recidivno remitentne multiple skleroze dolgoročno bistveno izboljšamo prognozo bolezni. Seveda je mogoče malo drugače pri kakšnem bolniku, ki ima že kar nekaj let multiplo sklerozo, pa recimo ni bil zdravljen, pa nima nekih novih sprememb na magnetni resonanci, nima poslabšanj. Tam morda je tudi smiselno kakšno leto počakati pa videti, kam stvari grejo. Čeprav se velika tudi pri takih bolnikih kar odločimo za zdravljenje, no, oziroma jih vsaj spodbujamo k zdravljenju, ker nikoli ne moramo tukaj dati čisto jasnega zagotovila, da pa čez 2 leti, 3 leta ne bo prišlo do nekega tudi dramatičnega poslabšanja, ki bo bolnika precej tudi nevrološko nesposobo in ta nevrološka prizadetost potem lahko ostane. Ne? Ja, ker kljub vsem tem novim zdravilom, če tako reče, v novim oblikam terapij, pa zdravila ne popravljajo, rekla, okvar za nazaj. Ali se motim? Ja, živčev je nasplošno en tak problematičen organ, kar se tiče obnavljanja in pa popravljanja. Neke mehanizme že imamo, tako da se tudi nekatere stvari, ki so prisotne, pozdravijo, oziroma pozdravijo, izboljšajo, jih organizem sam nekako popravi, ampak mi moramo za to dati možnost. Ne? Če bolezen je ves čas aktivna, če se tam ves čas dogaja neko vnetje, je tudi tega popravljanja in teh možnosti manj. Tako da za zdravili predvsem, no, to je treba podariti, preprečujemo nadaljno prizadetost, nadaljnje pojavljanje poslabšanj, nadaljnje pojavljanje novih vnetnih žarišč v srednjem živčevju, ne pa toliko zmanjšujemo prizadetost, ki je v trenutku uvajanja zdravila že prisotna pri bolniku. Ok, razumem. Poglejmo, imamo spet nekaj novih vprašanj. Torej, takole pravi gospa. MS imamo od leta 2011. Od leta 2016 je prišla v sekundarno progresivno fazo
in že nekaj let ne prejemam zdravil, kar zame naj ne bi prišle v poštev. Sem pa pred MS prebolela že papilarni karcinom ščitnice in maligni melanom. Ali bi bilo vendarle kaj ustrezno oziroma primerno zame? To je tista skupina bolnikov, o kateri smo čisto na začetku govorili, torej bolniki v sekundarno progresivni fazi imajo zopet en precej omejen nabor zdravil, ki pa imajo tudi določene značilnosti. Podobno kot pri primarno progresivni multipli sklerozi morajo biti izpolnjeni nekateri pogoji, da lahko pričakujemo nek ugoden učinek zdravila na napredovanje prizadetosti. Imajo pa nekatera zdravila in tudi v tem primeru je tako, tudi nekatera opozorila, pa imamo tudi potem mi pomisleke, predvsem pri bolnikih, ki so preboleli rakave bolezni. Namreč, kadarkoli vplivamo na imunski sistem, ne, zmanjšamo tudi nadzor našega imunskega sistema nad ne, lastnimi celicami, ki so potencialno rakave ali kaj takega, ne, in se s tem v teoriji lahko morda nekoliko poviša tveganje, da tak bolnik zopet zboli za kako tako težko boleznjo, tako da seveda vzamemo to v zakup, če vidimo, da so na drugi strani pričakovane koristi, če pa tega ne moramo pričakovati, pa seveda takmu bolniku odsvetujemo zdravljenje. Ok, hvala lepa. Gremo naprej. Torej, diagnoza, bolnica ima diagnozo, ne bolnike, ima diagnozo remitentno MS, in gospod smatra, da ima težavo s koncentracijo, pravi, da ga hitro vse zmede in da z mislimi odtava drugam. Sprašuje tudi, kakšno delovno mesto bi bilo primerno za njim, mogoče je to za naš posvet mačken preširoko vprašanje, pa mogoče vseeno malo pokomentiramo, a ne MS in koncentracija. Bolniki z multiplo sklerozo lahko imajo sploh v mogoče malo napredovalih fazah bolezni, nekateri pa tudi malo prej tudi kognitivne motnje, torej miselne motnje. Tukaj v veliki meri prednačijo motnje pozornosti, kar bi jaz tudi ocenil, da gre pri gospodu za to, glede na to, kaj je opisal, torej težko se zberejo, težko ohranjajo pozornost na nekem določen, na neki določeni miselni aktivnosti, tako da to je določen problem. Je pa tudi res, da tukaj smo mi relativno slabi pri simptomatskem zdravljenju, ne, to, kar se danes večinoma pogovarjamo, govorimo o zdravilih, ki vplivajo na potek bolezni, ne smemo zanemariti pa pozabiti tudi na simptomatsko zdravljenje, ki na drugi strani ne preprečuje napredovanja prizadetosti, velikrat pa bolnikom tudi izrazito lahko izboljša njihovo kvaliteto vsakdanjega življenja. No. Ampak ravno pri teh kognitivnih motnjah smo, kar se tiče nekih terapevtskih pristopov, z izjemo nekih vaj za pozornost in takih stvari, manj uspešni. Ok. Potem naprej vprašanje, kakšni so kriteriji za spremembo diagnoze iz RRMS v sekundarno ali primarno obliko? Torej, recidivno remitentna multipla skleroza v naravnem poteku po nekaj 15 letih, za zdravili po 30 letih, to je še en tak podatek, no, ki je zelo pomemben. Pri polovici bolnikov preide v sekundarno progresivno fazo bolezni. V tej fazi gre bolj kot za tisto vnetno dogajanje, za en tak spontan propad živčnih celic in pa postopno napredovanje nevrološke prizadetosti, manj je pa teh poslabšanj v obliki zagonov. Definicija je nekako takšna, določena stopnja prizadetosti, določeno trajanje recidivno-remitentne multiple skleroze in pa podatek o postopnem slabšanju nevrološke prizadetosti tekom nekaj let brez prisotnosti pač poslabšan v obliki zagonov bolezni. Zagon, ne? Tudi gospa sprašuje, ali so lahko težave z mehurjem, govorimo o zastajanju vode, po uriniranju, Torej, ali je lahko težava z mehurjem, ki pa je zastajanje vode po uriniranju zdajle se že izboljšalo, ali je bil to mogoče zagon? Torej, nekaj, kar je bilo mogoče mesec nazaj. To je dobro vprašanje. Lahko bi ga v nekem kontekstu nekega jasnega poslabšanja in izboljšanja, seveda v primeru recidivno-remitentne multiple skleroze, smatrali tudi kot
zagon bolezni, je pa to stvar presoje osebnega zdravnika na podlagi mogoče malo bolj poglobljenega pogovora z bolnikom. Razumem, ja. Tukaj imamo pa eno vprašanje, na katerega zdaj ne moremo odgovoriti, ker je preveč konkretno v smislu konkretnega zdravila, in če bo tale anonimni spraševalec pustil kontakt, bomo z veseljem odgovorili kasneje. Mislim, da bo vedel gospod ali pa gospa, ki je zastavil to vprašanje, preveč konkretno je v smislu zdravljenja, tako da v tem trenutku to vprašanje ne moremo odgovoriti. Mislim, da smo že malo odgovorili na to vprašanje, ki vam zdaj postavlja, in sicer gospa sprašuje, kakšna je razlika med zdravljenim in nezdravljenim bolnikom in kakšna bi bila recimo čez 10 ali 15 let, če se bolnik ne odloči za zdravljenje, kaj pridobi ob oziroma kaj pridobi in kaj izgubi. Ampak mislim, da smo to nekako danes že govorili, mogoče na kratko. Statistike so vedno delane na nivoju populacije. To je tisto, kar sem rekel. Po 15 letih je 50% bolnikov, če jih ne zdravimo, uporablja berile pri hoji. 50% jih preide v to sekundarno progresivno fazo bolezni, ko imamo manj možnosti zdravljenja. Če bolnike zdravimo s tistimi osnovnimi zdravili, se to podaljša, tako kot smo rekli, na 30 let oziroma na zmanjša odstotek na 10%, 12%. Tako da to so statistike na nivoju populacije. Zdaj, mi se seveda zavedamo, da bomo kdaj kakšnega bolnika zdravili tudi morda po nepotrebnem, pa recimo dolgoročno ne bi razvil neke nevrološke prizadetosti. Tudi taki bolniki namreč obstajajo z multiplo sklerozo. Ampak jasno je, da je v bistvu dobrobit zdravljenja neizpodbitna. Namreč, če bi iskali bolnike, ki jih, če bi drugače pristopali, pa iskali bolnike, ki jih ne bomo zdravili, bi imeli precej večjo verjetnost, da ne bomo zdravili tudi bolnika, ki bi zdravljenje pa potreboval. Ki bi mu svetovali, ne? Razumem. Ok. Ja, še eno, torej, zdaj se je tale gospa se je razkrila, no, ki sprašuje za to konkretno zdravljenje, to bomo potem odgovorili. Ja, tako. Jaz bi vas še malo povprašala, vsaka bolezen je seveda tudi neka ekonomska zgodba, pa ne bomo šli tle v detalje, ampak vseeno mogoče malo komentar na to, kakšne ekonomske pa tudi socialne vplive ima mogoče recimo neka bolezen, ki je obvladovana ali pa neka bolezen, ki ni obvladovana. Kaj to pomeni za družbo, tudi ne nazadnje? Tudi v tej luči so seveda raziskave narejene, se drugače tudi ne bi, ne vem, zavarovalnica naša, ja. Zdravila plačala. Dejstvo je, da so stroški zdravljenja, samega zdravljenja zdravila, manjšina stroškov pri obravnavi bolnikov z multiplo sklerozo, tako v zgodnih fazah kot v poznih fazah. Ta odstotek se bistveno bolj zmanjšuje pri napredovalnih fazah. Vse ostalo so tako imenovani medicinski stroški, torej obravnavo v bolnišnici, kadra, vsega, kar pride zraven, in pa še bolj pomembni indirektni stroški, ki so pa stroški odsotnosti z dela, bolniškega staleža, odsotnosti z dela negovalcev, ljudi, ki skrbijo za njih in vse ostalo, kar pride zraven. No in ti stroški res izrazito naraščajo z prizadetostjo bolnikov, tako da tudi v tej luči je v bistvu, če hočete, pa ni mogoče prav, da gledamo vse skozi denarno, bolj je važno, da ljudje imajo, da ohranjajo kvaliteto življenja, tako. Da imajo normalno življenje. Gospa Lucija je en tak dober primer, z ustvarjanjem družine, z prostočasnimi aktivnostmi, pridobitnim delom. Ampak, če pa pogledamo stališča družbe, pa seveda tudi to pomembno, da pač enostavno bolezen obvladamo na ta način, da ima tudi družba čim manj, da je družba čim manj obremenjena z njim. Sestra Potočnik, vi se seveda v pogovorih pogosto krat srečujete z bolniki in tudi pride seveda tudi k vama, v ambulanto. To gre predvsem za delovno populacijo, tako multipla skleroza je v bistvu dosti krat sploh na začetku prizadane relativno mlade ljudi. Kako je, kaj je to, kakšen je ta, bi rekla, šok, sprejemanje, odločitve,
Ostanejo bolj kot ne v delovnih razmerih naprej, se prilagajajo. Tudi vidimo, eno gospod je vprašal, kakšno delo naj bi upravljal. Zdaj mi tukaj malo težko na to odgovorimo, ampak a je posluh recimo za prilagoditve delovnih mest? Ja, so tudi primeri, recimo, ko se sami odločijo, da mogoče tega ne bodo razkrili na delovnem mestu, a ne? Ker dejansko ne potrebujejo, dokler jih to delovno mesto ne omejuje oziroma sama bolezen. A ne? Tako da se odločajo, ostajajo, a ne? Vedno je dobro, da se jim svetuje, tako kot smo že prej govorili o utrujenosti in vseh teh nekih simptomatikah, ki za to boleznjo pridejo. A ne? Da se zavedajo, da ko potrebujejo počitek, a ne, da počivajo, ampak a ne, da se mi pa zdi, a ne, da jim to tudi pomaga, a ne, ker samo delovno okolje, sprememba okolja, to je neka določena motivacija, a ne, in tudi sprejemanje iz zunanjega okolja. A ne. Dosti krat kdo reče, a ne, da v kakšni okolju, kjer dela, a ne, mu zelo veliko pomeni, kako so to tam sprejeli. A ne. Mogoče doma to spremljajo na drugačen način, a ne? Ampak mogoče včasih, ko so težki dnevi, doma malo težje. A ne? V delovnem okolju pa vseen se vsi potrudimo, da se razumemo, da imamo odnose, a ne? In neko vzajemnost. In se mi zdi, da marsikdo dobi tudi z delovnega okolja veliko pozitivnega. A ne? Ko pa gre za samo napredovanje, neke omejitve, ki se pokažejo, a ne? Pa gre za stvar tudi potem samih omejitev, ki pa jih potem v obiskih zdravnikov, a ne, se oceni in se ocenjuje in se da kakšen predlog, a ne, sigurno si lahko tudi sami pogovori o službi za kakšno možnost, potencialno, da se delovno mesto prilagodi ali se zamenja, a ne, tako da vseeno pa se mi zdi, da kar v večji meri svetuje, a ne, dokler oseba lahko normalno funkcionira, se delo ne prekinja samo zato, ker smo dobili to diagnozo. Čim bolj normalno živeti prej, a ne, Lucija, tako kot vi. In vi, kolikor ve, imate pozitivno izkušnjo iz vašega delovnega okolja, je tako? Ja, jaz imam svojega delovnega okolja v bistvu zelo pozitivno izkušnjo. Jaz sem ob postavitvi diagnoze sem dobila službo za nedoločen čas. V bistvu mene nimam nekih privilegijev, niti jih nočem v službi, ampak me razumejo in jaz se o tem lahko odprto pogovarjam, verjamem pa, da pač žal ni tako v vseh okoljih, sem pa hvaležna, da pri meni pa je. No, jaz pa upam, da s takšnimi posveti, kot je današnji, odpiramo tudi te točke oziroma ta vprašanja in da nas različni delodajalci slišijo, da so to ljudje, ki lahko delajo, če pa rabijo kdaj 5 minut počitka več, pa naj le to omogočijo. Nadaljevali bomo, malo bomo pogledali na uro, ja, imamo še nekaj časa, pa bom vprašala, torej, aha, zdaj pa imamo vprašanje za gospod Lucijo. Kakšne dvome ste imeli glede zdravljenja v postavitvi diagnoze in kaj je pretehtalo, da ste se potem le odločili za zdravljenje? Dvome sem imela glede tega, kako pač strah me je bilo v resnici najbolj stranskih učinkov, a ne? Ker tako, kot je povedal dr. Brecelj, v resnici se stranske učinke pač spremlja skozi neko daljšo časovno obdobje in seveda vsako novo zdravilo, ko pride, se v resnici tehta, zdaj, kakšne so te stranske učinke. In mene osebno je bilo takrat najbolj strah teh stranskih učinkov in kako bo moje telo to preneslo. A ne? Na koncu je pretehtalo, da sem se jaz odločila za terapijo, je pretehtalo to, da pač v resnici izvidi magnetne resonance so bili res slabi, a ne? In jaz si nekako nisem upala prevzeti nase te odgovornosti, da jaz tega ne bi naredila in sem zaupala stroki, da pač je to najbolj zame in tako, kot sem že prej rekla, jaz sem vesela, da sem se tako odločila in bi se še enkrat isto. Hvala lepa. Torej, če zdravila, gremo k naslednjemu vprašanju, če zdravila, nekega zdravila ni možno predpisati, ker bi povzročilo v konkretnem primeru več škode kot koristi, kaj potem sploh še bolniku preostane? To so nekatere situacije, ki so pač tudi za nas neugodne. Ne? Mi vedno želimo bolniku pomagati. Ne? V določenih primerih je pa tudi res sploh v nevrologiji tako, da
je boljše kakšno stvar pustiti tako, kot je, kot pa da z nekimi našimi posegi škodimo. To velja tudi na splošno v medicini. V teh primerih, ki smo jih tukaj omenjali, ostane simptomatsko zdravljenje, o katerem sem zelo, ga tudi želim zelo poudariti, no, poleg zdravil, ki vplivajo na potek bolezni, tukaj res je en del, ki ga je potrebno aktivno spodbujati, aktivno bolnike spraševati o njihovih težavah in jih poskušati naslavljati. In seveda rehabilitacijska obravnava, ne, ki tem bolnikom tudi v bistvu veliko pripomore k izboljševanju njihove funkcionalnosti v vsakdanjem življenju. Ok, hvala lepa. Mislim, da smo lepo odgovorili na to vprašanje. Imamo spet eno vprašanje oziroma en komentar, ki ga ne morem izpostaviti, ker gre za zdravilo. Torej, pravi gospa takole, ker im, naslednje vprašanje je že to, ker imam hkrati težave z aritmijami in nihanji krvnega tlaka, od zelo nizkega do zelo visokega, imam zaradi možnih stranskih učinkov zdravila za MS pomisleke v začetku zdravljenja. Ali so moji pomisleki upravičeni ali naj zaprosim nevrologinjo za dodatno mnenje? So lahko pomembni v primeru določenih zdravil. Se pa da absolutno izbrati zdravilo, kjer teh pomislekov ni. Aha, no, fino. In pa vprašanje, torej, ali ste imeli, oziroma ali imate izkušnjo, da bi imeli težave zaradi MS-a, težave z zobmi? Direktno te dve stvari nista povezani. No. Ok, dobro. Zaenkrat nimamo dobenih vprašanj, pa tudi počasi se bomo približali zaključku našega posveta. In bi jaz končala, tako kot sem tudi začela, z mednarodnim kongresom v Amsterdamu na temo multiple skleroze, ki je potekal oktobra, ne, in je bil zelo velik kongres. Tam ste bili pravzaprav zbrani vsi, ki delujete na področju MS-a, zdravniki, raziskovalci, znanstveniki, tudi drugi podporni delavci na področju MS-a. Katero sporočilo, dr. Brecelj, je vam ostalo najbolj spominu? Kaj bi recimo izpostavili kot nekaj, kar bi mogoče želeli našim poslušalcem prenesti iz tega kongresa? Ja, no, mogoče malo širše. Gre za letni kongres, ki je vsako leto, kjer se predstavijo novosti tako z področja same bolezni, kako bolezen nastaja, kako poteka, kako jo zdravimo in vse ostalo, kar gre zraven. Ampak ta kongres, mogoče tudi malo prejšnji, ampak ta kongres je pa resnično bil usmerjen v to, kar danes tukaj poudarjamo, ne, da je treba multiplo sklerozo zdraviti in da jo je treba zdraviti zgodaj in da jo je treba zdraviti z visoko učinkovitimi zdravili. In tukaj v bistvu je bil glavni poudarek tega kongresa letošnjega, poleg vseh ostalih stvari, ki sem jih omenil. Ok, hvala lepa. Medicinska sestra Potočnik, kaj bi bila pa vaša sklepna misel oziroma zaključek na svet za današnje udeležence posveta? Ja, jaz opažam, no, da je na področju multiple skleroze res pomemben multidisciplinarni tim, kar smo že prej omenjali. Ne? In sama v bistvu vidim, da imam kot medicinska sestra tu kar veliko vlogo, ne? Ker so neka področja, ki jih mogoče kje drugi ne bi, ne, imela takšne, v bistvu te vloge se ne bi s tem ukvarjala. Ne? In res tudi kar uvajam, ne, bolnike in jih spoznavam, do sedaj, katere sem že imela, ne, res rada poudarim, če karkoli ni bilo jasno, če sva karkoli mogoče spregledala ob tem pogovoru, ne, in tudi če karkoli pozabimo, ne rabimo imeti nekih težav s spominom, da si ne zapolnimo vseh informacij, če se eno uro pogovarjamo o zdravilu oziroma o sami bolezni, ne, in res polagam na srce, da če je karkoli, tudi če je en stavek z odgovorom, da mi pišejo, da me kontaktirajo in mogoče se ta dvom takoj razreši, kakor pa da razmišljamo, beremo informacije po internetu, raziskujemo. Tako da res želim, no, da imamo en lep odnos, da smo vzajemni. Ne, tudi meni kot medicinski sestri, vsako vprašanje je tudi meni v pomoč, ne, za naprej in tudi naslednjemu pacijentu je potem to tudi v pomoč, ko dobim jaz že neko informacijo. Ne. Tako da vsem želim tudi to, da v tem svetu, ko je veliko nezaupanja, ne, nesigurnosti nasplošno okoli nas, da vsak od nas se odloči za neko izobrazbo, za neke interese in si želim, da to majčkem bolj zavestimo, ne? Da tudi mi
s tem namenom svetujemo nekaj, kar nekomu želimo pomagati. Ne? Tako da mogoče nekdo, ko še ima dvome, naj se obrne na nas, pa bomo mogoče tiste dvome, ki jih nabira, kopiči, razrešili, pa se bo marsikjer še dodaten dvom s tem, v bistvu spoh ne bo pojavil. Ne? Tako da ja, to je moje sporočilo. Zelo lepo ste to povedali. Pa bi enako prosila tudi vas, Lucija, kaj bi pa vi za konec povedali? Jaz bi rada povedala, da razumem bolnike z multiplo sklerozo, ki jih je na nek način, ki so negotovi. In jim jaz tudi svetovala, tako kot je že lepo povedala sestra, naj jih ne bo sram prositi za pomoč, tudi strokovno, in naj vprašajo in medicinsko sestro in zdravnika, naj čim več vprašajo, da bodo imeli čim več informacij, da se bodo lahko na podlagi pravih informacij in dovolj informacij odločili tako, kot je za njih najboljše. Bi mogoče se dodali še na svet iz enega od prejšnjih posvetov, mislim, da je zdravnik ali medicinska sestra rekla, vedno, ko se vam pojavi vprašanje, zapište, ker že popoldne lahko pozabiš in potem greš k zdravniku ali k medicinski sestri na posvet in si malo v stresu in absolutno pozabiš. Tako da, kar na svet, da si zapišejo ljudje, kaj jih tisti tako zanima in potem lahko pridejo z beležko tudi k vam, ne? Pridejo. Pridejo, no, lepo. Pa bom rekla, je učinek teh naših nasvetov, ne? Preden čisto končamo, bi še jaz tukaj samo še eno vprašanje. Res ne bi želela, da povabimo vas, spoštovane udeleženke in udeleženci k sodelovanju, pa da vam potem ne bi odgovorili na vprašanja. Tako da še eno vprašanje imamo in sicer za primarno progresivno obliko, če lahko... Torej, če lahko kaj upočasni napredovanje, ne vem, verjetno zdravljenje, nekako ni stavek čisto dokončan. Ja, torej, o tem smo že nekaj povedali. Imamo na voljo eno zdravilo, ki se je pokazalo zmerno učinkovito pri tej obliki, seveda ob določenih značilnostih same bolezni. Tako da je tukaj zopet odločitev na strani lečečka nevrologa, ki mislim, da bo znal dobro pojasniti, zakaj bi se potencialno pri bolniku odločil za zdravljenje ali pa zakaj bi v bistvu se odločil za spremljanje, pa mogoče zdravljenje odložil ali pa se za njega ne odločil. Ok, tukaj še nekdo sprašuje, če lahko damo vaš mail, jaz bi mogoče tukaj svetovala, da se vas pokliče na kliniko. Oziroma bom rekla, kar vi povejte, kako se pride do vas. Ravno zdaj smo tako lepo govorili o tem, kako naj nam pišejo, pa naj ne, pa bomo poskusili odgovoriti. Pa sem razmišljal zdaj o svojih mailih, mojih bolnikov, ne, kako jim nisem odgovoril že, ne vem, zdaj le, ne, 10 dni, 14 dni. Tako da res težko, ker tako damo neke kontakte, no, lahko nas najdejo prek ambulant, poskušamo tudi odgovoriti nekako vprašanje, če pa leti kar tako, no, je pa težko, v bistvu vse te poplavi bolnikov v nas je v bistvu, smo še vedno 3-4 zdravniki, tako kot leta 2000, ko je bilo 400 zdravljenih bolnikov, zdaj je 1800, tako da se malo tudi utapljamo v tem, no, tako da bi tukaj mogoče dal eno malo košarico. No. Mogoče sem jaz tudi na tem nivoju se bolj v misli fokusira na to, na tiste, ki jih že spremljamo, ne, da tiste, ki uvajamo, ki so zdravijo, da v tem primeru, no, nismo pa mogoče res tako kot neko forum ali kaj takega, da bi to lahko konstantno odgovarjali, pa bili takoj na voljo. Ne. Mogoče vseeno svežimo informacijo, da so tudi, rekla, po celi Sloveniji, a ne, nevrologi, tudi nekaj nevroloških centrov, ki se ukvarjajo tudi specializirano s področjem MS-a, tako da ne pozabite tudi na te možnosti, a ne, mogoče v vašem lokalnem okolju. Da še sem eno tako opozorilo. Načeloma ni tako nedostopno prideti do nevrologa. No? Mi imamo več težav z kontrolnimi pregledi, ne, ravno zaradi količine bolnikov, tako da dobiti nevrologa, ki se ukvarja z multiplo sklerozo, če ima bolnikov z multiplo sklerozo, pa mislim, da ne bi smel biti problem niti pri nas, niti kaj drugje. Moram reči, da smo že v prejšnjih posvetih tudi skozi anketo spraševali, kako je z dostopnostjo do zdravnikov in pa do, bom rekla, do
tima, ne, MS tima, in se ni pokazalo kot problem, se pravi, ta dostopnost res vsekakor je. Mogoče še ob tem samo opomba, da naj pozabi, da so tudi, da delujejo tudi društva bolnikov, tudi tam se mogoče lahko kaj posvetujete med sabo, tako da izkoriste tudi te možnosti. Preden končamo, bi še prosila gospo, ki je bila anonimna in je spraševala v zvezi z enim zdravilom, če slučajno ni pustila svojega kontakta v smislu e-maila ali telefona, naj to stori. Ker kolikor sem tukaj videla, je bilo samo ime, to je premalo, da se vrnemo nazaj za odgovorom. Takole, mislim, da smo pripluli do konca. Za konec vam želim, da sprejmete modre in prave odločitve zase, kakršnakoli že bodo. In vas to mislijo, lepo pozdravljam in vam želim lep večer še naprej. Nasvidenje.